Dobrodošli in tovariši, spoštovani sodelavci, dragi prijatelji. Upam, da ste v dobri kondiciji, da ste zdravi, da ste seveda tudi doma, kajti le tako bomo premostili to bolezen, ki je pravzaprav zajela zdaj že cel svet. Seveda je od nas odvisno, kdaj bomo ponovno skupaj, kdaj bomo dali čez to bolezen in kaj bomo seveda nadaljevali tam, kjer smo pred časom končali. Naj vam seveda povem, da je koronavirus, ki je zajel, kot rečeno, že cel svet, nam sporoča tudi nekaj pozitivnega. In sicer v prenesenem smislu, ampak ugotovili smo, da po celem svetu, kjer je zdravstvo privatizirano, so imeli zelo, zelo velike težave, zelo velike probleme z zajezitvijo te bolezni. Kjer pa deluje javno zdravstvo, kjer je sistem urejen in je, kot rečeno, javno, je veliko manj problemov. Upam, da nas je tudi ta bolezen nekaj naučila. Predvsem to, da je javno zdravstvo tista garancija, ki skrbi za zdravo nacijo, ki se zna organizirati in ki ne skrbi samo za polnjenje lastnih žepov in takrat, ko je potrebno nekaj narediti za skupnost, to ni njen problem. Tako da v prepričanju, da se bodo oblastniki, mogoče tudi sedanji, zavedali, da demontaža javnega zdravstva pomeni samo uničevanje celotne nacije. To je dokaz, kot rečeno, bolezni koronavirus, kjer smo se lahko veliko od tega naučili. Seveda, stranke, ki so donedavna bile na oblasti, bi bile lahko veliko več naredile za javno zdravstvo, seveda tudi za javno šolstvo, pa še kaj drugega. Žalostno je ugotoviti, da smo, upam vsaj, izčrpali sistem novih obrazov, ki so oblast podarili Janezu Janši in stranki SDS. Čas je, da se pripravimo, da razmislimo, kako naprej, kdo bo vodil našo državo v naslednjem mandatu in ali bomo ohranili javno zdravstvo in se ob takih slučajih, kot je bil ta, bili seveda živeli v prepričanju, da nekdo skrbi za nas, da je stroka tista, ki misli tudi na take stvari in posledice, ne pa, da prepustimo naše zdravstvo kopici bogatunov, ki seveda skrbijo zgolj za lastne žepe. Kot rečeno, ravno tako je tudi javno šolstvo. Naše delo, ki smo ga donedavno opravljali, je temeljilo seveda na vrednotah enobeja, temeljilo je na našem dobrem sodelovanju, našem tovarištvu, našem prijateljstvu, lahko rečem tudi zdaj že. In tako se bo tudi nadaljevalo, ko bo tole mogoče. Naj vam samo še mogoče sporočim nekaj zadevščin, ki so bile opravljene tik preden smo se razšli. Večina vas, oziroma vsi veste, da smo vložili pritožbo na ustavno sodišče. Tukaj nam je zelo pomagal naš prijatelj in zunanji sodelavec Ciril Ribičič. Gre namreč za poskus rehabilitacije ali pa mogoče že rehabilitacijo Leona Rupnika. Kako bo ta zgodba in kakšen epilog bo dobila v trenutni konstelaciji oblasti, težko rečem in ne upam si niti napovedovati. Upam samo, da se bomo iz vsega tega nekaj naučili
In upam, da bomo resnično stopili skupaj in kot sem že prej rekel, da bomo za naslednji mandat poskrbeli, da bodo to državo vodili tisti, ki spoštujejo vrednote, ki skrbijo za to, da ostane zdravstvo javno, v javnem interesu, javno šolstvo in vse tiste vrednote, o katerih mi govorimo. Naj vam povem tudi, da smo sovražni govor dvignili na višjo raven. Dogovorili smo se, da bomo sovražni govor sedaj poskušali spraviti skozi kodvoz do oblastnikov, ne vem če teh, ampak vendarle, nadaljevali bomo vsi skupaj. In tudi ta izkušnja in še katera druga, ki nas čaka, nas bo izučila, da moramo stopiti skupaj tudi v kodvozu. Vse domoljubne organizacije stopiti moramo skupaj, se boriti za skupne cilje in ohraniti vse tiste vrednote, o katerih govorimo. Mi smo seveda tukaj največje društvo v javnem interesu. Mi imamo letno 400 proslav, 700 komemoracij. To smo prekinili, vse to nas še čaka. Žal, po vsej verjetnosti ne bomo mogli opraviti dveh najpomembnejših nalog in to je seveda dan osvobodilne fronte in 75-letnico osvoboditve, ki smo jo načrtovali v Ljubljani, za katero smo pravzaprav pripravili že kompleten scenarij. To vse bomo opravili, vendar na drugačen način, po vsej verjetnosti v zmanjšanem obsegu, ampak vse te naloge, ki jih sedaj ne moremo opraviti, jih bomo morali opraviti, kajti le tako bomo lahko izpolnili naš program dela in na koncu izdelali poročilo za našega financerja. Dragi prijatelji, drage tovarišice in tovariši, naj vam ob tem še povem, da naša uprava, tako imenovana, naši zaposleni delajo doma, dobili so odločbo za delo na domu in delo poteka v takih razmerah, kot pač lahko, več ali manj, ali pa pravzaprav je upravljeno vse tisto, kar je potrebno v danih okoliščinah, vsa komunikacija, kot ste mogoče tudi opazili, če ste karkoli rabili, ste videli, da poteka normalno, da se lahko zanesete na naše sodelavce, katerim se v tej priložnosti resnično zahvaljujem, najprej Aljažu, ki vse skupaj vodi, potem Tini, Valeri, Romani in Vlasti, ki so dragoceni sodelavci, ki jih spoštujem in seveda, kot rečeno, ko bo možno, se bomo ponovno videli z našim delom nadaljevali tam, ko smo ostali. Še enkrat bi pa rad poudaril nekaj, kar je zelo zaskrbljujoče. Aktualna oblast ni nam naklonjena. Temu je tako in mislim, da so to prave besede. Aktualna oblast je ves cajt skrbela za to, da nas je diskreditirala, da nas je omalovaževala. Na koncu nam je tudi sporočila, da še prihajamo iz gozdov in še kaj drugega. Zato se bomo morali usesti skupaj, se pogovoriti in kot najmočnejše domoljubno društvo, ki ima vpliv na našo družbo, ki lahko naši družbi tudi nastavi ogledalo, bomo bili tisti, ki bomo ne samo morali, ampak tudi z vsem svojim znanjem in z vsemi svojimi člani naredili vse, da bodo to državo vodili ljudje, ki skrbijo, kot sem že prej povedal, za vrednote, ki skrbijo za to, da društva delujejo, da niso ogrožena, da se jim finančno ne zmanjšuje njihovi prilivi. Kajti, kolikor je močna civilna družba,
toliko je močna tudi država. Država Slovenija ima veliko društev, zelo razvito je društveno življenje, mi želimo, da tako tudi ostane. Žal še enkrat, novi obrazi so nas pripeljali do vladavine SDS-a in Janeza Janše. Upam, da smo se tudi iz tega nekaj naučili in upam, da bomo tudi iz vsega tega naredili en pravni en pouk, eno stvar, iz katere bomo išli kot nekdo, ki se zaveda, da ima vpliv, da ima moč in da ima tudi željo za to, da se stvari čim prej spremenijo. Ne želim politizirati in ustvarjati neke politične neprimerne stvari, ampak, dragi kolegi in prijatelji, sedaj imamo nekaj časa, da premišljujemo, da ugotovimo, kje smo, da se zavemo, da tisti, ki so do sedaj zagovarjali javno zdravstvo, javno šolstvo in vse, so zelo malo ali premalo naredili za to, da bi se to lahko ohranilo in da bi lahko ohranili to oblast, ki so jo dobili. Če v drugem členu piše, da je Slovenija demokratična in socialna država, potem se bomo z vsemi močmi borili, da bo ta drugi člen resnično tudi udejanjen. Naj vam na koncu še nekaj stvari sporočim o našem mediju Svobodni besedi, za katerega moram povedati, da sem zadovoljen, ker prihaja ne glede na vse težave, v katerih se znajde tudi uredniški odbor in sam urednik, je sporočilo vsem nam in prosim, preberite Svobodno besedo, širite Svobodno besedo in poiščimo nove naročnike, kajti le tako bomo lahko premostili tudi to finančno krizo, ki po mojem prepričanju, pa ne bi rad nikoga strašil, bo tudi sledila po konsolidaciji in po vsem tem, kar bo pustil za seboj ta tako imenovani koronavirus. Pripraviti se moramo na nove okoliščine, pripraviti se moramo na nov način razmišljanja in delovanja, ampak jaz vem, da za nas to ne bo problem, kajti vse to, kar ste delali vi sami do sedaj, kar so delali naši predniki, ko so se 4 leta borili za to, da so nam postavili temelje, da lahko svobodno živimo, bomo tudi mi v tej miru in svobodi poiskali način, kako bo naša zveza z vsemi našimi združenji, ki so temelj našega dela, boljše živela, prosperirala in postala društvo zavidljivega slovesa in da bomo postali društvo, ki bomo resnično gibalo časa. Želim vam, da ostanete zdravi, ostanite doma seveda. Želim seveda, da se tudi čim prej vidimo, čim prej bo to mogoče, ampak odvisno je vse od nas. Če bomo disciplinirani, ostali doma in se držali navodil strokovnjakov, ki nam vsak dan po televiziji sporočajo, kaj in kako ne se obnašamo, bomo po vsej verjetnosti si skrajšali tudi to tako imenovano kolektivno karanteno, ki to sicer ni, ampak seveda ni daleč od tega. Želim vam veliko zdravja, veliko dobrega, lepo se imejte, se v drugi priliki ponovno slišimo.